Sem Boštjan Romih, televizijski in radijski voditelj in v prostem času zelo strasten gorski kolesar. Gorsko kolesarstvo mi pomeni en najlepših pobegov v totalno lepo zeleno okolje, kjer se nadiham svežega zraka, pa predvsem možgani se nadihajo miru. Jaz prav bežim z asfalta dol in hočem iti v hosto, v hribe, na svež zrak, pa stran od motoriziranega prometa. Gorsko kolesarjenje mislim, da ga lahko primerjamo s pešci oziroma s pohodniki. Naš vpliv je zelo podoben. Mi rabimo približno toliko široko stezico, ki bo taka ostala. To pomeni, ne bomo šli po gozdu kamorkoli drugam, ne bomo ene veje vzeli iz gozda, ne bomo povzročili nobene škode in predvsem ne izpuščamo ničesar v okolje. Mislim, da je to čudovit in naravi prijazen šport. Jasen trend gre v to smer, da nas je gorskih kolesarjev čedalje več, Slovenija nudi obilo možnosti in popolnoma brez škode in brez strahu bi se lahko uredilo več gorsko-kolesarskih poti. Želim si res dobre gorsko-kolesarske infrastrukture v Sloveniji, kar pomeni, da bojo ljudje z veseljem šli v ta zeleni raj, ki ga nudi Slovenija. Vsakič sem vesel, ker moj sine gre z veseljem z menoj ali pa sam s prijateljem na trail za eno uro v hosto in si rečem, yes, nisi za telefonom ali pa za računalnikom, si na svežem zraku. Sem vesel in ponosen, da sem lahko ambasador kolesarjenja in želim čim več ljudi povabiti, da spoznajo to posebno obliko ljubezni do narave.